Ja, lepo zdrav, Slovenija. Moje ime je Tine. In jaz sem Svetlana. In vi ste v oddaji Tine Time. Kaj morate vedeti o tej oddaji? Namenjena je le zabavi, spoznavanju ljudi, da vidimo nekaj, kaj še niso povedali. In pa druga stvar, ki jo morate vedeti, prvič danes imamo 4 moške v studiu, tako da vici znajo biti nekoliko bolj poredni. Svetlana, boš ti taki katalizator testosterona? Boš pazila na nas? Zdajmo jih povabiti v studiu. Dajmo, da vidimo te moške. Lepo pozdravljeni ponovno v naši oddaji in v našem studiu, ki je sedaj ponovno poln, na začetku še ni bil. In tokrat sami moški v njem in začnimo z dvojno dozo. Polovica ansambla Hec je tukaj, a je tako? Je, tako. Koliko vas je? 4 ste, ne? Druga dva sta tudi taka mlada pubeca, ko vidva? Tudi mlada, je. Kaj dolgo se že ukvarjate z glasbo? Mislim, da gre, da teče 5. leto našega ustvarjanja. 5. leto? Pri kolikih letih ste začeli? Ja. Še ne polnoletnost? Ne, smo bili kar ne, tam okolo 18. Aha, glih prav, ne? Tako je. Ja, super, daj, kaj manca, bomo malo pogledali, kak ti pubeci bavljajo. Ne pelem, če prideš k meni nazaj, ali pa na kisu zile, gorno planinski raj, ne buže ti zgadeca, ko te sploh ureden ni, ti rabeš enega taska, ko te bo žal bozen ni. Svetovno. To te videe, ko jih enkrat začneš gledati, ne moreš nehati. Ne? To ta muzika ima nekaj na sebi. Ne? Zakaj ste se odločili? Zato, ker je v Sloveniji to že zakon od mladih nog, ali ste... Kdo vas je porinil v narodno, zabavno? V narodno, ja. Po moje prva tista družina, ki nas je usmerila to. Vsi izhajamo iz družin, kjer se je bilo... Rezo ne punk rock ali kaj takega, ne? Nisem, ne. Vidite v narodno, ne? Vsi izhajamo nekako iz narodno zabavnih družin in, tak, in že od otroštva poslušamo to musko, tak da. Zato je to delamo zdaj. Pa je prava čaga še vedno na teh veselicah, tako je bila včasih, ali se kaj umirja? Je še, ampak no ja, umirja. Bilo je pred 10 leti in ful, znamo. Koliko ponavadi tako obiskovalcev, ne, taki pravi kmečki čage se pride, se napolni, so še to te loterije, pa tako imajo... Vse, napolni se, odvisno je pa tudi. Dolgo nisem bil nekak, ker moram vedno hoditi, ja, martinovanja pa tako. Ja, zdaj pridem enkrat. Super, vrnemo se nazaj k vama in gremo na desni kauč, kjer sicer nista ena celota, ampak dva različna dela, tako bomo začeli z prvim. Nekdani član Modrijanov, sedaj samostojni pevec. Zakaj ta odločitev, zakaj si zapustil bitle? Slovenske bitle, ja, se res oni so nekako slovenski bitli. Zapustil pač ta želja po samostojni poti je že iz mladosti ven, ampak nikako ni bilo nekega, kak bi temu rekel, nisem si upal ali nisem bil še pripravljen za to. Zdaj pa sem pripravljen za to, tako da. Zdaj, ko jih gledaš tanko napolne, vse si malo vseeno misliš, meni mogoče je to ta solo karijera, ne? Ja, zdaj pa moram jaz tudi nekaj, če uni tak filo, mogoče še pa jaz tak filo, ne? Ja, hvala Bogu, dovolj. Pa zaraz žensk se veš tudi. No, pa ženske, dajmo pogledat Darko ta malo v akciji, da vidimo, če ga je vredno malo spoznati od blizu. To je pa taka v bistvu bolj umirjena verzija ansambla Hec, bi lahko rekli. Ti si bolj za balade, oni so pa bolj za zabavo. Ja, seveda, kje se najdeš? Jaz sem se najdel bolj v teh baladah, ker ni vsak pevec za vse. Sicer znam tudi kaj druga še za pet. Opero bi zmogel? Imaš neki glas pa to? Čudi, bi se lahko kaj najdela kaka opera. Zdaj, onega Unchain My Heart preverim, če znaš za pet. To pa ne opera, glih, no. Ne, vem, da ni opera, ampak to je mi je taki glas, ono, v tistem refrenu od Joe Cockerja. Joe Cocker je težko imitirati, pa tebi mogo malo tako s prstom. Enga, je zadnjič, dobro, tukaj si imitiral. Boš probal Unchain My Heart na hitro? Ja, ne, bi jaz to probal, tako je, ker iz prve te more malo, veš, more pak cigaretno skaditi, ker ima... A, glas moraš še nekaj cigaretov skladiti, pa tega. Hitro, ali kaj takega? Ja, hitro, bom pa prijem nazaj. Ne. Super, Darko. In še naš četrti gost, ki pa prihaja iz drugega žanra muzike, Tadi Tada. To si rekel, da je iz Primka, ne? Iz Peljano. Ja, moj pravi Primek je Tadič.
občutek, da eni me kličejo tadi, eni tada, ampak moram omeniti, da sem tudi bolj znam pod imenom, mislim, da sem deloval dolgo cajta pod imenom Nemir. Aha. Ampak sem si pol spremenil zaradi enih stvari. To je potrebno, tak malo ne, vsake toliko imič spremeniti, pa tak si tudi ja, imič spremenil ali samo ime? Ne, jaz ostajam jaz, ampak če ti ukradejo ime, pa ga moraš spremeniti. Kdo ti ga je vkradil? Pa ne, ne bi zdaj tukaj blato. Pa ne bi blati jih, nemirni so, to vedno. Velik nemir je za na sceni. Čakaj, kdo ti je vkradil ime Nemir? Nem povedal. Nemir. Tako. Ja, super. Dajmo pogledat še malo tole glasbo od Tadija Tade, oziroma gospoda Tadića, da ne bomo samo poslušali narodno zabavne tukaj danes. Opa, nekako je showtime, siva joda ona, čigava je krona, iz tega letrona, prihajam iz vele betona, trademark, main star, tele ikona, kdo vas učil je zanata, repat in hasla, dilat in baka, fem lega benda, sem krem de la krem, big G, motherfucker, za moj folk, tvoj blog, bil zram lega non stop, povsod, za svoj bro, za štrajk in za bojkot, bil tu sem za tvoj not. Mi lega tole dela može veke, ne mi glumi tukaj prima do ne neke, vedno jači za sceno in hejte za hip-hop in rap glasu. V bistvu rap scena v Sloveniji je kar razvita, moram reči, ne, tak Nipke pa Čale Sale še rap ali kaj bi ga ti uvrstil? Pa je, je ne, vse rap, kar je pač govorno v glasbi, mislim, v, pač ja, v glasbi je rap. Kdo je to začel, Trkaj pri nas, še pred njim kdo, zdaj pa vi nadaljujete? Pa začetki so kar daleč, mislim, da... Obstaja en dokumentarni film v letu hip-hopa, kjer mislim, da so korenine že od časa Domicelja. Ampak Domicelj uradno, pa rap? Ja, ja da je imel že neko obliko rapa, ampak uradno, mislim, pol je že bil tudi Jample Stenake prvo rapo, prednje začel delati to glasbo, tega pa ja, dela, nisem vedel. Ja. Ampak tako uradno, da bi res lahko rekel, kjer so bili prvi raperi, so bili... Je bil Alien itak legendarni. Alien, njega sem pozval, on je bil pretrkajem. Pa ne vem, pa njegov pas i kartel. Oni so pač nekot... Torej imamo neko zgodovino repa prvi, v Sloveniji, ne? Ja, nemo tegmo samo američan, ja. Američanom, smo malo vkradli kulture, ne? Američani so mali otroci za nas. Nimajo nam nič, kar se bo nekaj tu ZDA s Trumpom naprej. Svetlana, dobro, bomo začeli. Dobro, zdaj pa lahko gremo na prvo igro. Nikoli nisem. Jaz vam povem, če ga nikdar nisem naredila, vi pa na tabelci napišite sem ali nisem. Da malo vidimo, se malo spoznamo, kaj ste v življenju naredili, kaj niste. Ja. Svetlana ni nič. Verjamemo, kaj ona ni nič ne smeš verjeti, ker jaz povem, Svetlana... pa ti ne me že dobro poznam. Dajmo en narediti en predah, da Svetlana razdelite tablice, potem pa se vrnemo k našim vprašanjem. Super. Tablice so razdeljene, Svetlana se bo vsak trenutek vrli na nas stol. Tak, ja, zdaj, ko se je, so te posneli. Ja, se hitro od tega stola ja. Sesula, tako si se na njega vsedla. Ja, le. Začni, da vidimo no, kaj. No, začnemo s prva preprostega. Nikoli nisem avtoštopala. Ha, avtoštop. Je to sploh še? Smo kdaj avtoštopali? Ker jaz sem, ne, v mojih cajtih. V mojih cajtih je bilo to na avtoštopa, je pol meni pobral. Pa rekel, kaj te ni strah? Kaj, če bi bil serijski morilec, pa sem jaz rekel, gled, šansa, da sta dva v istem cajtu v avto je zelo mala, tako da. Lažeš. Lagal je, kaj je napisal, da ni, nisi nikoli je. No, da vidimo, pokaži odgovor. O, Dominik, kako to? Je bilo že ti, v bistvu si mlajša generacija, ne, že bilo prepovedano avtoštopat ali ste družina, tako te v narodno zabavno glasbo porinila, te iz avtoštopa odvlekla? Pa v bistvu nikoli ni bilo te šanse, ali pa da je bilo potreba, mi kaj. A, mi smo včasih malo ne, okoli odliko, vidite, tudi vlak. Se tako odloče gre na morje, zdaj samo, no meni ima avta. A vidite, to pa pri nas manjka, mi pa to recimo iz danes na jutr, pa bolj ne. No, deva se tak zmente, kdaj bote spontani. Ti si kdaj avtoštopal? Evo, vidiš, se pa imaš tukaj kolega iz Antana. Ni bilo tu nekaj. Ni bilo kam tu si nekaj. Se podal? Iz šole domov, kaj. A ja, tako? Ja, tudi avtoštopa, kdo stavi v centru mesta? Joj, v centru, mi smo lih v centru. Ne? Aha, veš, no, to mi razloži, kad si... Greš čez ene tri vasi, da pridem do doma pa do šole. Pa pa super. Štopaš, ne? Tadi, ti, greš kaj na štopanje? Zdaj več ne, zadnjih ne, 10 let. Kdaj se je nehalo? Toto je bilo včasih ful popularno, ne? Zdaj, ko, mojem, se ko so prišli blavno, pa to vozil, so vedno stali tu na ja, tem... Pa ko so prišli ORG prevozi. Aha, ja, kaj to, ker omejen si časov, ne veš, daj ti bo kdo ostavil. Tako da ORG prevozi so pa ful praktični, pa cenovno, ker vsakomu pač... Pa bil pa vjetno štopanje? Ti ja, verjetno, ne? Ja, pa... parkrat sem bil, pa to je bilo res v najstniških letih bolj iz fore. Da je slabo izkušnjo? Ne, hvala Bogu, ne. Meni je enkrat eno stavil, imel 4 flaše od pira, tu, ko bi moral imeti, da še meni ponudil, sem rekel, če mi dva raj pila, koliko prijeva na cilj, ne, lahko pa ostaviš, tudi pa mi zune spustiš. Ker to je loterija. Darko, ti si šel graditi na loterijo, si. Si imel srečo, ali si se... Jaz sem še iz časov, ko smo veliko mogli se na štop hoditi, če
še k puncam smo hodili na štop, celo jaz sem iz slovenskih konic hodil na Dolenjsko, Trebnje, na štop sem zaradi tega, da sem se eno uro fajn imel, pa spet nazaj na štop. Eno uro si se imel fajn, dolgo zdržiš, Miko. Ampak dobro, če se voziš tak dalje, te vsaj eno uro moraš dati skozi. Ja, le, še tuširali smo se. Naslednjič ne povabi več. Dobro, lahko gremo naprej. Nikdar nisem rabila šivo v bolnišnici. A, so vas kdaj šivali? Jaz imam tak enih. No, pri moških to je verjetno navadno, ne? Ja, kaj pa je bilo tisto, da so, jaz vem, da sem enkrat padel po stopnicah v alkoholiziranem stanju in sem gladko do jutra pozabil, kaj je bilo, tako da potem sem rekonstruirali moje korake s prijatelji naslednji dan in sem ugotovil, da je bil kebab kriv. Darko, povej. Ja. Razloži. To je v otroških dneh, to je, bil sem star med 8 let, takrat sem še v Nemčiji živel. Je lahko da nesreča? Ne, to je, ja, v bistvu je bilo tako, da v šoli smo se potiskali nekaj otroci in me eden potisnil in sem padal na mizo, tule na roko česa. Je navna senca, ali kaj? Dobro, da oko ni šlo in so mi pol tule mogli šivati, glih tule imam 4 šive notri, ampak zdaj se ne vidi več. To je malo paziti, otroci, moji 200 tudi zdaj tu nekje 11 let, tako da nehajmo se porivati v šoli, ne? Ja, pazite se. Za vseh pomeni v srednji šoli in oni. Tadi? Soja, dvakrat. Dvakrat so prišivali, kaj je bilo? Enkrat je bilo, pač je bila nezgoda doma, pač ko sem bil na enih 5 let star, me je mama lovila, ker sem bil kar dost nemiren otrok. Prvič, ko je babica čuvala, sem šel pa sem mizo preceno, da je velikost, pa puni hamer v čelo, pa me nezavest. Babica pa V bistvu je mama lovila, ker me je mogla obrtec pelati in sem ji bežal in sem stopil na nek avtek in sem si brado razrezil. In takrat sem šel na šivanje. Od takrat ne lovi več tebe, ne? Tako, ja. Drugič pa je pa bilo, pa bil en, pač bom rekel, pretep. Isto v... To sem vedel, da se rekel, ker si tako začel dvakrat, sem prva je bila nezgoda, tako, a drugo sem ga... To je pri nas reperih normalno, le reper mora imeti nek šiv, ali je bil ustreljen. Hvala Bogu, kjer je imel več šivo, na koncu to mi bilo. On je imel več šivo na koncu, ne? Ali sta bila izenačena? Pa tu nekje bilo. Pa se še pol, sta šla pol na pir, ali... Zdaj smo v redu. To je to, ne, vse na koncu se... To je bilo 11 let nazaj, tako da to je še cajt dokazovanja. Poznamo, poznamo. Vidva, vidva se zdaj v času dokazovanja, ne? So kaki šivi? So bili? Ja, pa tudi tak iz takih dogodkov? Ne, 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 jaz sem bil šturast. Aha, kaj, povej mi, kaj dela. Prehlajen sem bil, sem šel k doktorju. Zaradi prehlada. Ne vem, koliko sem bil stari, 80 let. Pa sem se tam nekaj igral in sem se rob klopi. Že moraš imeti neki talent, da se pri zdravniku poškoduješ. Ja, moraš biti kar majster, ja. Ampak da je mama rekla, gled, če se moraš, kje se pri zdravniku, da imaš takoj zdrave. Če si že tle, daj pa še to. Ti, si bil kaj razbit? Bil. Samo je bila taka nezgoda, nekdo je glas razbiva, ne, kozarc. Uf. In ga lepo pospravil. Si stopil ali padel na njega? Ne, lepo je dal vrečko, vse lepo pospravil, ne, jaz sem pa tizbil, kaj je pa smeti odnesel, ne. In se kot to potlahčil. In tako, to sem bil mrde tam, ne, 12, 13, s tisto vrečko. In sem tle recimo se na nogi. A ja, po nogi. Pa to tako je, tako, ampak... Dobro, da nisi tu prstegenski, ne, arterije, šel skozi. Ja, tisto bilo malo hujiš, ampak ni bilo tukaj... Enkrat je pihalo, ko pes, pa sem šel vrata zapred, da ne je bilo prepiha, v tistem trenutku so se mi steklena zabila in celo steklo po meni, pola mi je foter, tak škarja mi iz grla vleko vun, tak da, ja, sem imel nekaj živo. Gremo naprej? Gremo naprej, nikoli nisem flirtala s sodelavcem, tukaj s sodelavko. Delovno mesto, namakamo črnilo v delovno, oziroma penkalo v delovno črnilo. Jaz moram reči, da sem se uspešno izognil temu. Si tako teba pogledali, veš? Ja, pa tudi Svetlana zdaj že delava, to je ne 3 mesece skupše. Tudi nič ni bilo, tako da očitno ne bo nič na delovnem mestu. Darko? Yes. Si? Si. Ti si v takem, vi ste vsi v takem poklicu, da skoraj morate, ne? Ja, si na odri, tak, veš, da ko si to flirtaš malo. Moraš, ne? Se pa še več imaš kobezinske balade, čakaj malo. Seveda, malo. To je fajn, je, no. Fajn je, se fajn je. Se splača malo flirtati, pa te. Moramo, moramo. Sam upam, da zdaj žena, ne, ogledala sem, to je že dolgo, na zate še nisem bila skupaj. Reči, ženo sem. Tadi, ti? Sem, ja. Si, ne? Ki si jo reperja, da ne flirta. Ne, to je bilo tudi, ne vem, na kakem delovnem mestu. In kakaj je bila povezava delovna? Trgovina, hip-hop store. To je v bistvu bil prvi nekaj resni šiht v najstniških letih, tudi srednjih šola. Kje so prodajalke lepe, če ne v hip-hop store, tam skoraj morajo biti lepe prodajalke, ne že po kulturi vselega hip-hopa. Sicer je bila dosti starejša, ampak mislim, da se je kar palila na mene. Pa moški vedno, ne v mladosti starejšimi gremo, ne? Pol pa se nekak neha, ker meni so v mladosti zaradi starejših puščale, zdaj, ko sem starejši, pa me zaradi mlajših puščale, ne? Res je, ja, res je zanimivo. Nikoli ne veste, kaj hočete. Povejte mi, kdaj je tista prava leta za moškega? 30? Koliko mora biti star, da? Odvisno od punce. Odvisno od punce, to je res. Ajde, rečemo, dobro. Ti, Matevš, povej mi.
Nisi? Nisam. Delovno mesto, torej narodno zabavni glasbi, ni tako divje, ja, ko bi moralo biti? Ja, to smatram kot popodansko. Če imate vsakem video, imate najmanj dve, tri dlušne punce. Ja, to je smatram kot popodansko. Popodansko. Aha, SP, no, torej. Ja, dopovdne ne, popovdne pa... Torej, ne zapletaš se na redno osnovo, ne, daš ne, za določen čas, če ločiti. Se izkaže, potem jo zaposlimo, pa zapleta, ko še premlada, ne? Tako je. Pa ti, Dominik? Ti pa si, veš, malo drugačen šihter. Moj osnovni poklic, ne, sej ansambel je tudi neke vrste poklic, ja, ampak osnovni poklic je pa moj medicinska sestra, oziroma zdravstvenik. Res, odlično. Ja, sem v takem okolju, da včasih pa moraš malo spolej. Hodim v UKC na tiskovne, vem, kaj jih dobite, kaki predpogoj, da moraš biti lušen, da se piše za medicinsko sestro, kaj še ne grde, nisem videl. Več, no, ja. Dam po UKC-u, da zamenjaš tiste halje z oblekami, kam sem te prišel, čuj, kaj si ti normalno, res, svaka im čas. Odlično. Gremo naprej, nikoli nisem pila alkoholja pred 18. letom. Smo kdaj, vas je družina spravo, jaz imam zgodbo za tem, tam to so bili drugi cajti, ne? Mene foter napil, lepo na trgatvi, je rekel tak, tu te imam pod kontrolo, pij po deci, pa da vem, ne, koliko prenerov, znaš, one deci, ene tri, rukno, ene 10 let, pa sem že bruhal tam na plotu, bodo tak, boljše, da si se ga z mano prič napil. Danes bi ga lepo prijavil na socialno delo, pa ne bi več foter me napijal. Ampak dobro, to je bilo tak rad. Vi, Darko? Si? Seveda sem. Si spil pod kontrolo ali si samo od sebe še odkrivati? Pa, sami od sebe smo odkrivali, veš, da smo, jaz sem že kar mlad začel ven hoditi tudi. Kdaj, recimo, kdaj se začne, da vidim, če ja, sem bil pred mano? Ven sem začel hoditi pri 12-ih, 13-ih po diskotekah. Opikola, kako si ti začel, jaz sem takrat še vseeno malo pazil, pa tako se po parku bolj potikal. Ja, veš, kaj pri meni je bilo tako tudi, da starša smo v Nemčiji, sma sestra bila sama in sma imela malo bolj prosto pot do vseh takih stvari. Sestra se te starejša, je bila moja druga mama. No, prima sestra. Ampak 4 leta starejša, no, tako da z njo sma hodila. Prvi taki je pa... Dobro, te si imel vseeno 16-letno zraven, da... Ja, tako da... Odlična kombinacija, 16-letnik in 16-letnica, pa 12-letnik po diskoteka. Pa sem kar velik za prvič prenesel, no. Moram povedati, da je bilo kar nekaj. Odlično, pa si sam domov prišel? Ja. Ta hit, gotovo, ne? Najbrž reperska kultura, pa to že pred 12 leti si se tepo, tako da... Ne, čeprav moram meni, da nisem bil nekaj nikoli, da sem ga veliko popival, ampak sem. Tudi hitro sem začel ven hoditi, tam nek s 14-mi, ker sem že takrat imel neke koncerte. Vsi moški nekak začnemo, vse je nečudno, da se ne prenašamo, koliko smo že pri 14-ih celi zgonjenje, ne? Super, ti, Matevž, Dominik, kako je kaj z vama? Z ansambli Hec pa tak, začnete pre, ali morate biti? Strogo katoliška mladina. Po moje je tako, ne. Kaj še ne aperitivček, ne. Aperitivček do dva. Še nastopa pa mora, ne. Ta prvič je tudi po mami da, recimo, ko si ti 12-13, pa si jo odpre tisto pivo, pa probe, ne. Kako starši imate, no? Mislim, to je to meni normalno. Moji starši so vedno čudili, kak je vodka zgubla vsebnost alkohola v dveh mesecih, veš, doliješ. Doliješ, do sama voda, kaj so mi to prodali? Ajmo še eno vprašanje. Ne, s vprašanjem bomo končali, pa gremo malo na pauzo. Te pa gremo reklame narediti, da ljudje ne kupijo neke stvari. Ekonomija je slaba, kupite! Lepo pozdravljeni spet nazaj v naši družbi in prišli ste ravno pravi čas za šale oziroma vice, je tako Svetlana? Ja, druga igrica je vice, vsak pove od vas en ali pa dva vica, ostali pa ocenjujete od 1 do 10. Lahko so kratki, lahko so dolgi, jaz ponovadi začnem, ajde gremo enega. Bar na vrhu terase, rečemo na Nebotični, ko ste imeli v Ljubljani včasih tam gori. Prijen, Novi Gor, vidi enega tam lepo šluka. Kaj pa ti piješ, ne, da si naročim nekaj magično pivo, ne? Magično pivo, ne? Kaj te imaš to magično pivo? Nič, gled, spiješ pol deci, pa lahko letiš. Ja, lahko letiš, boš ti kojeg on. Rukne pol deci, se vrze z Nebotičnika, naredi dva kroga okoli njega, prije nazaj gor, sem ti rekel. On je svaka čast, ne, kaj mi stisne, se vrže, tum, na tla. Kelner pogleda onega, sam si taka baraba, ko se napiješ, Superman, res. Tak da pazi, kakve talente imaš, ne? Kdo bo prvi začel, da si upa, da ga drugi ocenijo? Tadi, ti si rekel, da imaš dva, tak da začni ti s prvim, pa boš na koncu še enega povedal. Kak je ime Slovencu, ki ne zna plavati?
Ne vem, ne. Jasno je, jasno je. To ne. To ti salut, imaš kaj ga takega, ja, kaj? Ja, to sem zvelenja, a moram še to. Aha. Kaj ime Bosancu, ki nekadi. Svetlana? Ne, ti imaš to te kratke vedro. Ne? Ne dim. Kak, ne dim? Ne dim. E, to mi češ, da poved take, koji še nisem čukaj, to te kratke sem vse čel. Odlično, cene, prosim. No, cene. To moramo na koncu sent. Ne, ne, vsak je dokope lepo, vsak je posebej. Zdaj tadi ga je nacrkal, ker ali pa je dobro skozi prišel, ne, ker če bodo slabi za njim, bodo... No, dejte pokazati cene. Ja, lahko tudi povete. Od 1 do 10. Darko, koliko si prisodil Tadiju? 8, 9. O, 9,9, to se da toliko, če ti same desetke dobiš, da ne bo zmagal. Ne, se mu povzmem. Super, super, bravo Nedim, oziroma Tadi. Kadiš? Ne. Odlično. Pol si lahko, ne dim tudi. Po slovensko se reče ne dim, tako da. Kdo bo drugi? Drugi bo Mateuš. Dega. Jaz povem sam, jaz ne govorim vice, še sam povem tiste moje prigode. Aha, pa vej prigodo, če smiješ nam uvedi, če kolega je enkrat avto prodajal, pa je bil tak avto in Clio, veš, in star. Pa ti narobe s Clio. Pa prav, nič narobe, ampak je bil star, veš. Je rekel, pismo, avto prodajam, no moram ga prodati, no ben noče kupati, veš. Se nekaj, škva ti naredi. Ti vzem od BMW-ja značko. Pa gor na Limija, veš. Tu BMW-ji se prodajajo. BMW je vsak kup. Pa mu je rad. In možakar gre, na Lima značko, res je to naredil. Na Lima značko BMW-ja na Clio, ta pridem jaz še za ene tri dni, se rekel, in kaj, se rekel, si prodal avto. Kako je stalo, pa no BMW-ja prodajal. Jaz vejo, da imaš vici na zalogi, ja. To bom povedal, da imaš vici, kaj sem daj pričakoval zgodu, pa si me lepo presenet. Seba, seba. BMW-ja prodal, kaj si ti normalo. Ocene, no, prosim. To mi je bil všeč. Mene bi ta dovoljno. Je sveče, prijatelj. Ja, gledaj, bilo kdaj se počutiš v svojem delu, da upravljaš nekoristno delo, se spomni, da nekdo v tovarni BMW-ja montira žmigalke. Najbolj nekoristno delo na svetu. 9 vidim tukaj, tukaj vidim 9,5, opala, in pa, tadi? Sem že zbrisal 8. Si že zbrisal 8. Vse je Svetlana se videla, Svetlana se števa, tako da samo Števaš. Važno, da je ona videla. Super, in zdaj pa še prijemo na Mateuža in na Darkota. Dominika najprej. Tako je. Mateuža smo že. Jo, jaz sem enega. Enkrat se mora. Jaz tudi nisem v tistem ansamblu, ki je za vice zadolžen, ampak bom enega, bom spravil skupaj. Ne, v ansamblih ste vsi za vice zadolženi, da je tako non-stop čaga. No, je bila ena učiteljica, ne, pa je imela kot en test pred zaposlitvijo, pa je en prav starejši profesor je prišel to uro poslušati. Učiteljica začne predavati, pa napiše na tablo eno stavek v angleščini, pa reče, no učenci, zdaj pa povejte, kaj tole piše na tabli, v tistem trenutku ji pa kreda na tla pade. Pa un profesor sam pri sebi reče, mečkem bolj na glas, v Madonca ima dobra rita, ne. Pa Janezek sliš, pa Janezek sliš, pa roko dvigne, roko dvigne. Profesorca, učiteljica, jaz vem, no kaj Janezek, kaj piše na tabli? V Madonca ima dobra rita, koga ti pa je Janezek, kaj ti pa je, bež domov, bež domov. Janezek bi se užaljen, ti začne zvezke pobirati z mize, v torbo ba, še puno profesor od zadej, ti pa ne prošepetuj, če ne znaš. Ej, veš kak mi je fajn, da čujem o Janezku en originalen vic pa Luškan, ker ovaj so oni tisti takratki, pa tak, ja, dobro, ja, vredo, Janezek, ja, ampak ta pa je, dobro. Ajmo ocene, tadi standardna osmka, ja, gre od nje. 8,9, 9,5, to je malo nepotizma tukaj, ampak dobro. Se števaš. Ampak znaš pa vice, pravi, to mi je keč, ker si pa donotri, razumeš, ne, eni samo, Janez, da je prišel, pa je rekel, ti pa si lejo, super, Darko, prekosi to, da vidim. Te bom pa zdaj tudi še dva povedal, zdaj, ko imamo glih Janez, kaj ti enega omeno, pa enega za Velenčana. Ajde, Janez, kaj naprej. En Velenčan, prvo to, ko sta se pogovarjala, en Velenčan, pa en slovenski korošc pravi, tu pri nas probamo ohranjati materinski jezik, je rekel Velenčan, kot nas to obše nema problema. Ko smo pa pri Janezeku, v šoli Tršica sprašuje, naj učenci povejo, kaj je najhitrejša stvar na svetu. Pa se eno glasi pravi, Tršica formula, pravi, ja, je, samo ni najhitrejša, pa še en tam zadaj, raketa. Ne, raketa ni najhitrejša, je hitra, ampak ni najhitrejša. Pa pravi učiteljica, misel, to je najhitrejša stvar na svetu. Ne? Pa se Janezek oglasi zadaj, Tršica, to pa ne oštimalo, rekel, kak ne oštimalo. Ne, ko sem šel mimo spalnice, pa sem slišal, ko je Ata rekel, da mu je prej prišlo, ko pa je mislo. Nekam dosti hodi Janezek mimo spalnice, ne? Odlično, zanj če šel, ko je videl, da
dva psička seksata, ne? Pa rekel, kaj delata, ne? Pa rekel, nič, ne? Delata malega psička, ne? Dobro, vrejo, gre domov, pa vi fotra pa mater, vi ste požal, kaj pa vi dva delata? Ne? Jaz bi rad imel, psička, obrnita se. Demo ocene za... Ker sta bila v misionarskem položaju, to sem pozabil povedal. Pa je da razlaga. Obrnita se, jaz bi rad pesa imel. A, devetko si je zaslužil, Janzik in Velenčan. Ja, on je Velenčanih je bil dober, samo veš kaj pravijo, ne, Bosanci. Glupi so ovi Slovenci, več 30 godina živimo ovdje, a niso naučili naš jezik. Predzadnji vic je zmagal, tako da predzadnji imaš zmagovalni vic, ja. Dominik, vidiš. Veš je ga še enkrat na koncu daje u kameru. A še enkrat smo na koncu, svako čo. Dobro smo s totimi vici, daj, moj preda. A ja, daj, ne, daj preda, najprej še enega. Ti, ki si mu rekel, da imaš eno, si mu eno punco tam do Trebnjeva, ne? Nije rekel Trebnje, ampak... Če veste, kako pravimo mi pri nas puncam, ki hodijo po Trebnju. Povej najprej, kje si? Jaz sem z Ivančne, pa gremo často doma v Trebnje pogledat, ne? Povej, kako pravimo? Potrebne. Aha? Potrebne. Ne? Potrebnice, no recimo. Ja, lepo, to da imajo svoj zdevek. Vidim, da tudi Velenčani poznate Trebnje. Pravilno so reperski, to je reperska inteligenca, wordplay. Lepo si takoj videl, ne, kak se da združit, ne? Potrebnje. Dobro, kaj bi iz Brežic naredili pol? Ne. Res moram jaz na koncu povedati. In spet smo nazaj. In sedaj čas, da naši gor... Ko se murno odkašlja, da naši gostje pokažejo, kako znajo dobro odrecitirati pesmi, ki niso čisto v takšnem jeziku, kot so bile napisane. Ja, privedli smo z Google prevajalnikom z slovenščino v angleščino in nazaj v slovenščino. In zdaj pa ugibate. Zdaj pa da vidimo, kjeri par ima boljše uho in boljše znanje muzike. Kar pusti pri sebi table. Komadi so dokaj znani. Jop, danes pa to bi sto lepo zelo, dvakrat sem te že rešil. Pol, ja. Kdo bo začel? Vidva Krkar sta se že odločila, ona dva še vedno rabita, da se bo ta odločila, kdo bo prvi. Tako da vidva zdaj poslušata. Čakaj, bo v slovenščini ali v angleščini? Kar tako piše. Tako piše, ja, samo to je prevedeno pol iz angleščine, tudi z Googlom slovenščino, tako da besedilo ni čisto pravo. Z naslovom ali kar začne? Ne, bez naslova. Davci, da vidimo vi, če bote tudi, probajte malo ugotoviti. Prazen dan, navaden, tih in zaspan. Danes zjutraj se zdi precej očitno, da bi bilo bolje, če tega ne bi bilo. Žlost sama, bivši ljudje, samo trženje in pomankanje srca. Nič več šale, vreme je še vedno prekleto vroče. To še jaz več ne vem, pa jaz pesmi zbral, kjer je. Žalost ne misli o vsem, kar je bilo že tam. Nekaj o pomenu gre za minljivost in o tem, da sem sama največja težava. Ko pa prideš, mi je nebo jasno, je kot letenje, sama se imenujem super. Ko pa prideš, mi je nebo jasno, čez gore, naravnost sega do mene iz Goričkega v Piran. Dobro ne povedal, svaka čas. Zavedla pred tem? Ja. Ja, ne, sta, ne, se to so oni folk. To je v bistvu legenda, ne, to se vsi po njem zgledujejo, mladi ansambli najbrž, ne. Bomo kdaj v TV Šave prišli, ko je Kreslin prišel. Seveda, to je naš plan, ne. To hvala Bogu. Odlično, torej rekla sta, da sta ugotovila, čeprav nisem čist zihar, ampak rečimo, da sta. Bravo. Na koncu je malo očitno. Na koncu je malo očitno, ne. Super, gremo, da sta pa vidva na vrsti, kjer imata vidva. A to vem, kar da vidva. Mogoče kdaj in kje so ljudje živeli, ki se jih ni bal, pokažil roke. Vsak vojeno. Mogoče kjeng, da je bil tak kraj, kjer je nekdo živel, nekdo, ki mu je mar. Nekdo, ki bi imel pogum za poljub, z besedami in res slabo bi to naredil in bi dovolil, da si ga vzamem zase in bi rada. Zdaj z glatko pojma nijam, pa sem jaz pesmi zbir. Kdo bi me ujel, bi me ogrel in pijano bi me objel, ko sem prišel domov. In dovolila mi je, da sem sredi noči pela v postelji, enkrat morda nekje nekdo. Je kaj? Če bo usoda udarila, pokaži smer. Sreča je povsod, je pa daleč, ko hodiš naokoli. Če bo usoda udarila, pokaži smer. Sreča je povsod, je pa daleč, ko hodiš naokoli. God damn it, jasno. Vem, kjera je, pa sem jo zbral. Rešite, nekaj rodva, vidva tudi nijata pojma, ne?
Pa je ziher znana, ker ne zbiramo slabih, povej, kje. Če pa obak imata, bek. Obak imata, tako. Ma tam imaš vmes je bil eno mik. To ni univerzalni znak za znam, če miga z glavo levo desno. Odrešite, a meni tudi po. Tabu nekoč nekje. Tabu nekoč nekje. Kak je bilo v refrenu? Je bilo nekoč nekje? Je bilo, ja. Tam pol je bilo dalje čudno, ne? Ja. Tabu je, smo zgrešili. Gledalci, vi ste jih vedeli? Nekdo je mora vedeti, nekoč nekje sigurno, zdaj en mož ženi. Prej sem ti rekel tabu, ja sem ti rekla, prej že tabu. Čas je za predah. Te še imamo. Lepo pozdravljeni, mi pobiramo tele naše recitacijske, ker je čas za novo igrico, ki bo zahtevala tudi nekaj drugega, še en pripomoček, ne? Ja, imate 4 vprašanja, če nočete odgovarjati, ponavadi pojeste bonbon. Bonbon ima različne okuse, ampak sem malček spremenila pravila. Imamo vse bonbone, sem imamo po jagodi, imamo... Sem spremenila pravila, tako da vsak bo dobil bonbon. O, Svetla nam spreminja, to mi je všeč. Daj, bonbone imamo rado. Naj vsak proba. Naj vsak proba, ne, vse so dobri. Ja, jaz do zdaj še enkrat nisem kako dobil slabega. Kako pa na mene ne poje, veš? Po moje imajo več dobrih kot slabih, veš? Teba si kar vzemi. Ne, pol si boš ko vprašanje, pri vprašanju. Imate 4 vprašanja, tako da izberite od 1 do 4. Kdo bo prvi zbral? Ajde, Matejoš, ti nisi bil nikoli prvi. Kaj boš imel? 1 ali 4? Ali 3 ali 2? 3. Kako bi ocenil svoj videz na lestvici od 1 do 10? In zakaj? In zakaj? Bonbon pojel. Ti itak jeha poješ. Nočeš sam sebe ocenjevati? Se itak jeha poješ, ampak odgovor pa pričakujemo. Ne, veš kaj? Tak, če bi se moral, tako ono se... Na, boj, samo kritično. Se si ta neki dejt, kaj zdaj tu... Ne, sem dal bi si, zdaj bi si dal 1,6, veš, zato kaj... Zakaj bi si zdaj dal 1,6? Zato, ker bonbon je slab. Kdaj bi si dal 10? Drugače bonbon je, ja, ni. Ni? Po čem ima okus, lepo spremije. Kar govori dalje, ker mi je všeč, ko govorite s tem v usti. To imaš se gori, no moram čistniti. Ne, malo vode tu nati na točni, na, poplakni. Vse v redu. Ne, 6, veš zakaj, zato ker doma mi je oče rekel, da to ful dobro zgleda, ne. Da mi paše. Je rekel, mali gre na televizijo, ja. Ne, moramo ga pohvaliti. Pusti malo, pusti malo, da imamo malo, samo zavesno malo nabimo, ampak mislim, da me malo. Ampak to je 6, to je dobro ali slavo, ker jaz sem sebe 6 ne bi dal niti, ko sem ne obrit, pa ne. Ne, zakaj, kako bi si pa dal? Moraš se... Moraš si dati najmanj 9, če ti je foto rekel, da dobro zgledaš pa sploh. Ampak dobro, v redu, 6 sprejmemo, ajde. Ajde. Ajde, dobro. Kako je bo bonbon? V redu. Tudi že boljše sem. Po čem je imel okus, mi povej? Nemam pojma, kitarca še nisem imel. To je bruha, ne. Čer sem segat in jo pa... Dobro si ga prenesel, ne, ker enemo je tako, da mu ga gur metal, ono je brez veze. Tadi, izberi si vprašanje. Dvojka. Dvojka. Koliko selfijev si največ narediš na dan? Koliko selfije na dan delamo? Reperi ste, ne, ponavadi neki dedi, tako da sklepam, da se radi sli. Ampak ajde, če že moram poprečno, ajde, saj enega. Saj enega na dan? Ja, narediš, kaj to moraš iz glasbenih? To zdaj govorim popreče v enem mesecu, ampak časih nobenega, časih pa nem 3, se pravi popreče je 1 na dan. Kako pa to pomembno pravilo, bolj me zanima, ja, koliko krat se slikaš, predno objaviš selfi? Koliko selfijev narediš, prednje si zadovoljen z njim? Odvisno za kaj gre. Aaaa! Če gre tako reklamo. A je to zelo pomembno? Odvisno za kaj gre, ne? Kjeri kaj pošiljam, ne? Ker to ni tako lahko slikati, ne? To bomo imeli enkrat drugič, ampak vi sploh ne vete, kak je to težko slikati. Cenite dik pike. Res, ko ga dobite v inbox, tudi če je ne napoveda. Predn si ga je moški samo ono z telefonom v roke spravil, da nekak zgleda, traja nekaj časa. Ej, probaj bonbon. Ej, hvala, ajde, na dijeti sem, res. A, veš kaj, zadnjič sem to jaz govorila, ampak glej, ne velja več. Glej, veš kaj, če ti moški reče, da je na dijeti, pol je to očitno, to ni tista dijeta ženska, veš. Vse se ne bom zredil od enega, ampak mi pol cukr ne bije po očem, pa iti na tortico, pa pol še na drugo tortico, pa pol ne reči. Ne, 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 moški, ko se odločimo za dijeto, pol nema ništa, to jaz vem, ja, ženske, pa ti veš za njega, dej. Da, bom jaz za njega, dej. Ampak ne mogu govoriti. Do zdaj sem še same sladke dolu. Tako da, če se mi obraz začne spreminjati, bote vedeli, kaj je bilo, ne. Super, koga še nismo? Darko je na vrsti. Jaz tudi hujšam. Pa ja. Vsak dan sem hujši. Samo tiba mončki so dobri. Brez kalorij so, če je bruhanje, not ba je. Veš kaj, barva nič ne pomeni, tako da ker so bili že prebavljeni fakt, da je enkrat. Beli boljši. Ne moreš ugotoviti ne po barvi, ne po vonju. Sa, jaz sem jaz spet srečo. Verjetno je. Le, moj sve sladek. Vse čemu imaš srečo. Darko, vprašanje. Kaj še ima na voljo? Kaj še ima na voljo? 3, pa kaj si imel 4? 1 po 4. On je imel 2, on pa je imel 4.
1 ali 4. 3. V principu cifre je nepomembno, veš. On je malo kus. On je tu dobro bruhan. Ne bruhan. Dajmo hitro vprašanje. Še slabši. Rete, 3. Dajmo trojko. Glavno jaz ti povem vprašanje. Kdo ti najbolj in kdo ti najmanj seksi od slovenske estrade? Kdo ti je najbolj seksi na slovenskem estradi in kdo ti je najmanj seksi? Svetlana je najbolj seksi. Dobro, si se odnesel. Le kakšno je, lepo našo, ne? Tako da ne bi rabil sploh tega bombona pojesti, ker se je najboljše znašel, kaj se je lahko z odgovorem. Kaj pa najbolj seksi, ki ni v tem studiju? Ja. Ki ni v tem studiju? Ali pa pevce. Najbolj seksi moja žena, ne sem. Je na estradi, če je na estradi, je vredo. Poje kaj? Na estradi. Back vokale. Veš, kaj bi še mogel poštudirati, kjer je res najbolj seksi Helena Blagne. Imamo ogromno. Helena Blagne si šel, pa to mi je všeč, milki se malo. Ja, smo radno starejše ženske. Mladi so še ne zreli. Odlično, Helena Blagne smo dobili, v redu. In imamo še eno vprašanje. Če bi ti lahko vrnil čas nazaj, kaj bi ti spremenil? Samo eno reč. Aha, kaj bi spremenil v svojem življenju, če bi lahko zavrtel zob časa, rečemo 10 let nazaj? Pa rekel, res nisem rabo iti na oni autostop. Moje še jedno sladek. Je kaj takega? Ali pa, zakaj sem rekel jako, so me v ensemble hec povabili? Ne, ne, to je vse naj... Dobar. Vse preprosu. Tudi nobena bivša te ni srca zlomila. Na šolo si šel pravo. V mladosti si koga ubil. Čakaj. Lej. Ne, vse to je dobro, če se ne moreš spomniti. Ne, nekaj, če meni je rekel, kaj bi spremenil, bi samo sem, gledajte, tu imam spisek. 38 stvari imam na njem. Samo otrok šola, ne bi spremenil, drugo bi se. Šola je prava. V bistvu, mogoče bi glede same glasbene karijere začel mečkem bolj že od mladosti. Ja, ne, to se prepozno ugotovimo, ne, ker... Pa mečkem bolj, ne vem, glasbeno se bi malo bolj podprl. Ampak dobro, to je... Šlo in zdaj smo delamo s tem, kar imamo, a ne? Vedno delamo s tem, kar imamo in glavno. Veš, kako je bombon in kar, dej povej še zadnji svoj vic v kamero. Ja. Monika, rekla brez vica. Z vicam. Ajde, za konec še enkrat. Ena učiteljica je imela kot en test pred zaposlitvijo in jo je prišel en starejši profesor poslušati. Je učiteljica začela in je napisala na tablo en stavek v angleščini, učence vprašala na učenci, zdaj pa povejte, kaj piše tole na tabli v slovenščini. Pa se v tistem trenutku je pa kreda na tla pade, pa profesor prav, madonca ima dobra rta, ne. Pa Janezek to sliš, hiter roko dvigne, učiteljica, jaz vem. No kaj, Janezek, kaj piše? Madonca ima dobro rit. Pa se učiteljica razjezi, pa kaj je s tabo, bež domov, Janezek začne tiste zvezke pobirati, zvezke zlaga, ki je not v torbo, pa profesorju reče, veš kaj, ti pa ne pršepetuj, če ne znaš. Janezko smo zaključili, vi pa kome začenjate svoj vikend, privoščite si ga do konca, mi pa se vračamo spet, ko se spet vrnemo, do takrat pa. Čau, čau!